Dragi birmanci, odkar sem imel srečanja z vami, sem prišel na slab glas. Ampak tu nimate nadzora. Zato se upravičujem, če govorim zelo drugače, kakor običajno, ampak upam, da se bomo vseeno lepo razumeli. Lepo pozdravljam patra Primoža, župnika in vse njegove sobrate jezuite, vse duhovnike, ki smo se zbrali pri tej sveti daritvi, ministransko skupino, potem odlično glasbeno-pevsko zasedbo, druge bogoslužne sodelavce, seveda pa na poseben način pozdravljam danes vas, dragi birmanci in birmanke, pa botre, botri, mame, očetje, in da so tukaj tudi stare mame, stari očetje. Skratka, zbrali smo se vsi tisti, ki želimo skupaj z birmanci, z njihovimi družinami, obhajati ta binkošni praznik. To delovanje duha, ta veter duha, ta plamen duha v življenju naših birmancev, za katerega tudi močno prosimo, da poživi svojo navzočnost v nas, da bomo tudi mi včasih, kakršni so, znali prepoznavati znamenja in znali v takšnih razmerah živeti kot Kristusovi, kot kristjani. V evangeliju, kmalu po uvodnih besedah, smo slišali zanimivo evangelistovo ugotovitev. Tam je namreč rekel, da so se pri Jezusu zbirale množice in da so iz mest prihajali k Jezusu. Rad bi, da vse tiste razloge, iz katerih smo mi prišli sam, zjedrimo v Jezusa. Tukaj smo zaradi njega. Birmanci ste tukaj zaradi njega. Botri ste tukaj zaradi njega, ker vam on daje poslanstvo. Starši, sorodniki, vsi, kar nas je tukaj, bodimo tukaj zaradi njega. Da se bomo v resnici odprli njegovi besedi, kdor ima ušesa za poslušanje, naj posluša. Bomo prisluhnili tej besedi. In da bo ta beseda mogla v nas najti prostor za rast, za žetev, v veselje nam samim in vsem drugim. Dragi birmanci, vi boste danes maziljeni. Smo slišali preroka Izaija, ki je spregovoril o maziljenju. Kako je Gospod mazilil preroka in sicer zato, da ga pošle. Pošle oznanjat veselo vest. Da ga pošle ozdravljat. Da ga pošle osvobajat, da ga pošle prinašat veselje, da namesto žalosti odpira upanje. Dragi birmanci, tudi vas bo Gospod Bog mazilil kakor preroka, zato, da boste prinašali veselo vest. Kaj vesela vest? To veselo vest, ki nam je prinesel Gospod Jezus Kristus, ki je Gospod Jezus Kristus. Ta vesela vest za današnji čas je, da je ta svet v Božjih rokah. Čeprav se nam zdi, da je vse narobe, svet ostaja v Božjih rokah. In bolj, ko smo mi sodelavci z Bogom, več te Božje navzočnosti bo v tem svetu. In birmanci, bodite povezani z Bogom, da bo Bog deloval v tem svetu.
Vesela vest, da se ta svet ne izteka v prazno, v nič, ampak se izteka v omego, kakor pravi Jezus. Jaz sem alfa in omega, prvi in poslednji, začetek in konec. Prinašati zdravje tistim, ki so potrti v srcu. Danes pravijo, da je ena večjih bolezni našega časa ta izguba upanja, izguba veselja do življenja, izguba nekega optimizma. Če kdo, potem moramo kristjani, dragi birmanci, iz Jezusa Kristusa, ki je umrl in ostal. Vse pa iz ljubezni. Živeti to upanje in ga deliti okrog. Oznanjati svobodo. Ne tiste svobode z okovi na rokah, ampak tisto svobodo, ko je treba dati verige z duše, verigo s srca. Tisto ujetost, ki pogosto sploh ni vidna, pa je izjemno trdovratna. In to lažiti, to lažiti. Poglejte, zato vas bo danes mazilil Sveti Duh za poslanstvo. In zato naj bo danes vaša velika in iskrena pripravljenost, da hočete v moči tega duha biti prinašalci veselega oznanila današnjemu času, današnjemu svetu. Ni treba čakati, ni treba razmišljati, kje bi pa jaz to delal. Dosti krat je treba začeti doma in dosti krat je doma najtežje. Doma ugotoviti, kdo je žalosten, kdo je morda ujet, kdo izgubila upanje in delovati v moči Jezusovega duha. In ko tokoli človek pošteno in iskreno pogleda samega sebe, kar dobro vem, da vi počnete. Včasih ste ushičeni, dosti krat ste zelo, zelo stvarni v presojanju samega sebe. In ko človek tako presoja sebe, se mu zazdi, jaz, da bi bil takšen Božji poslanec v tem svetu, jaz, da bi prenašal veselje, ko sem toliko krat negotov, da bi prenašal upanje, ko se mi večkrat vse skupaj zdi brez veze, jaz, da bi to lažil žalostne, ko včasih niti svoje žalosti ne znam potešiti. In ne zajame neka negotovost, da bi jaz to zmogel, popolnoma upravičeno. Ta negotovost je znamenje stvarnega pogleda nase. Vendar nam, dragi moji birmanci, ni treba računati samo nase. Nikakor. Slišali smo o Jezusu, ki se je besedo. In to je čudovito. Poglejte, Jezus dobro ve, da je v vsakem izmed nas nekaj poteptanega. Morda smo to poteptali sami, morda so to poteptali drugi, premajhni pozornosti. Nekaj, kar je steptano kakor pot, ampak Jezus seje. Jezus dobro ve, da je vsakem izmed nas nekaj kamnitega, nekaj trdega, nekaj, kar je postalo neobčutljivo. Imamo občutek, da lahko tako preživimo, če je v nas nekaj kamnitega, nekaj trdega. Jezus to ve in Jezus seje. Jezus tudi dobro ve, da je vsakem izmed nas nekaj trnovega, nekaj, kar zbada, nekaj, kar boli, nekaj, v čemer naša notranjost krvavi. Jezus to ve.
in seje. In ve tudi za vso dobro zemljo, ki je vsakem izmed nas. In ravno tako seje. Zakaj? To je prejel od očeta. Veste, oče ni čakal, da bo ta svet postal idealen. Preden bi poslal odrešenika, ne. Oče je temu svetu postal odrešenika, ker je svet potreboval odrešenje. V svet, ki je bil krivičen, je poslal odrešenika. V svet greha je poslal odrešenika. V svet teme je poslal odrešenika. In Jezus, ki pravi, da dela, kar hoče oče, pravzaprav, da on ničesar ne dela samo od sebe, ampak samo to, kar mu je naročil oče, Jezus ravno tako seje v srce, ki je kamnito, ki je poteptano, ki je trnovo in ki je rodovitno. Jezus seje. Ne čaka, da bo vse prekopana zemlja, da bo vse kamenje iztrebljeno, da bo vse trnje počiščeno. Ne. Jezus seje v tebe takšnega, kot še si. In to je naše zagotovilo. Da čeprav nisem idealen, čeprav včasih sam dvomim vase, Bog ne dvomi vame. Bog verjame, da lahko s tem, kar sem, s tem, kar imam, postanem kakor apostol Pavel. Pripravno orodje, pripravna posoda za to, da ne samo Jezusovo ime v ta svet. Zato, dragi birmanci, da bi Jezus v resnici lahko sejal iz dneva v dan v vas. Vam bom na koncu današnje svete maše podaril majhno drobno knjižico Jezusa in evangelijev. Samo evangelijev, ne celo svetopismo. To, kar je Jezus povedal in zgled, ki njega Jezus daje. In da vam ne bi prišlo na misel, da je to za spomin na sveto Birmo. Če bo spomin na sveto Birmo, boste kmalo to odložili. Nekam, da boste pozabili, kje je. Ne, to ni spomin na Birmo. In zato ne paše na knjižno omaro, ne, nekam drugam, ampak paše v žep. Ta knjižica je skoraj bi dal za to roko manjša od vaših pametnih telefonov. In nisem še slišal, da pametni telefon ne bi šel v žep. To bi bila katastrofa, če ga ne bi mogel nositi sabo v žepu. Kako bi pa potem preživeli? Ne? In če gre v žep ta telefon, ne gre v drug žep ta knjižica, Jezusa evangelijev. Zakaj? Najprej zaradi tega, ker mi ljudje in vi, mladi ljudje, še na poseben način, vsi potrebujemo zavest, da nas nekdo ima rad. In sem trdno prepričan, čeprav ne z veseljem, pa vendar nikomor izmed vas še ni prišlo na misel, da te ima telefon rad, da te pogreša. Skoraj je pretresljivo, da bi se tvoj telefon enako dobro počutil tudi v žepu nekoga drugega. Nam se zdi, da bi brez tega zgubili glavo. On sprav nič ne pogreša. Viš, Jezus je pa drugače. Jezus te pa pogreša, ker te ima rad. In to rad, poslušajte, rad ne zato, ker ste dobri, ne zato, ker ste pridni, ne zato, ker ste uspešni, ne zato, ker ste boljši od drugih, ne zato, ker ste lepi. Jezus ima rad tebe, ne tvojo lepoto, ne tvojo uspešnost, ne tvoje dosežke. Jezus ima rad tebe. In najte, ta knjižica vedno, ko si jo boš dotaknil, spomni, nekdo me ima rad.
Ne zaradi tega, kar dosegam, ampak ker sem. Zaradi tega, ker sem. To je prvo sporočilo, ki nam ga daje Jezusova beseda. Drugo je pa tole. Poglejte, vedno znova sem presenečen, kaj vse lahko človek zve iz te majhne napravice. Kakšne podatke lahko pridobimo? Kam na svetu te lahko odvede in s kom te lahko poveže? To je čudovito. Ampak, ko skušam razmišljati nekoliko globlje, ta napravica lahko odgovarja samo na tista vprašanja, ki jih postavlja glava. Moja radovednost. Če je radovednost dobra, bo jo tudi odgovor je dobri. Če je radovednost slaba, bo tudi odgovor slab. Ampak imamo še druga vprašanja. Namreč tista vprašanja, ki jih postavi srce in jih poznamo vsi. In so zelo, zelo bistvena za naše življenje. Vprašanje kot, kdo pa pravzaprav jaz sploh sem? Ali pa še, kaj pomeni moje življenje? A ima kakšen smisel? A ima kakšen smisel, da se jaz trudim? A ima kakšen smisel, da se jaz učim? A ima kakšen smisel, da se jaz prizadevam za lepe odnose? In to so bo vprašanja, ki jih postavlja srce. Mi telefon nima pojma, ker nima srca. Viš, Jezus pa ima srce. Jezus ima prebudeno srce, da imamo v vsakem trenutku lahko dostop do njegove ljubezni. Do te pripravljenosti dati življenje zate, tudi danes, če bi bilo potrebno. In zato vas povabim, dejte vzeti to knjižico, vsake toliko časa iz žepa in preberite stavek, dva stavka, ni treba več. In naj ta beseda sede v vaša srca in vas bo oblikovala. Boste postajali oznanjevalci po Jezusovi besedi in po njegovem zgledu. In ne bojte se, kot sem rekel, Bog računa z vami, s takšnimi kot ste, vas bo usposobil. Ne bojte se. Se spomnite, kaj se je zgodilo, ko sta se prvič srečala Jezus pa Peter? Takrat je bil Peter priča tistega neverjetnega ribjega ulova in je padel pred Jezusa in rekel, pojdi od mene. Jezus, pojdi od mene, jaz sem grešnik. In presenetljivo, Jezus ne reče, tako kot bi mi ravnali. Peter, ne dramatiziraj. Nič slabše nise, kakor pa drugi. Niti besedice v tej smeri, pač pa Jezus reče, Peter, iz tebe bom naredil ribiča ljudi. Iz tebe, ki imaš sebe za grešnika in med brati tudi je grešnik, bom naredil ribiča ljudi. Tako bo Jezus tudi iz vas, takšnih kot ste, naredil priče svojega evangelija, svojega življenja, svojega veseljega oznanila za ta svet. Samo ne bojte se. In vi, dragi starši in botri, vas bi povprašal oziroma zastavil vprašanje o veri in o ljubezni. O veri zato, ker vsi vemo, čeprav radi govorimo o Birmi, o nekem zrelem krščanstvu, o vstopanju v odraslo krščanstvo, vemo, koliko časa je potrebnega za to, da kristjan v resnici dozori do tiste polne starosti Kristusove, kako pravi Pavel.
In zato bojo ti naši mladi kristijani doživljali obdobje vprašanj, obdobje dvomov, morda prebliske nevere, vse to se bo dogajalo v njihovem življenju. In draga mama, dragi oče, ali je tvoja vera dovolj trdna, dovolj močna? Si dovolj v svoji veri zasidran v Boga, da se bo takrat ta tvoj otrok lahko naslonil na te in bo začutil, kaj pomeni živeti z Bogom, živeti iz Boga. Bo doživel trdnost tvoje vere in bo mogel ob tvoji veri okrepiti svojo vero, svoje omahovanje, svoje iskanje. In ljubezen. Ljubezen, za katero se nam zdi, da je vedno na vrhuncu, na višku. Ampak ta ljubezen bo morala biti morda največja takrat, ko bodo začeli odhajati. Iz gnezda, potem pa še z doma. In vemo, lahko bodo sprejemali odločitve, ki bodo bolele. Lahko bodo stopali na pota, ki ne bodo všeč. In takrat imeti rad vas, ne? Takrat imeti tako brezpogojno rad, da se srce niti za trenutek ne zapre za tega tvojega otroka, čeprav jokaš zaradi njega. Ampak srce ostane odprto in ljubi, brezpogojno. Da more biti ta tvoj otrok prepričan, če pride domov, bo deležen objema, ne očitka. In odprtih vrat. Mu ne bo treba, kakor cesarju v kanosih, delati pokoro pred vrati, da mi bo rata všeč. Ampak bo dobrodošel vsakem trenutku. Ste, kakšna ljubezen je za to potrebna? Danes ne vemo. Danes bi odgovarjali tako, kakor bi radi, da bi bilo. Takrat bomo odgovorili tako, kakor v resnici bo. Vam pa zagotavljam, da se tudi vi lahko naučite življenja, rasti s svojimi otroki ob Jezusu, kakor Marija. Če dam dve skrajnosti, Marija v Betlehemu in Marija na Kalvariji. Kako nekaj povsem drugega je bilo pestovati dojenčka v Betlehemu, peti uspavanke, kakor držati v naročju mrtvega sina na Kalvariji in ihteti žalostinke. Pa obakrat Božja mama. Enako zares obakrat živi tisti, zgodi se mi po tvoji besedi. Ob Jezusu je zorela v tem poslanstvu materinstva. In vam zagotavljam, dragi starši, če boste tudi vi svoje starševstvo živeli iz Jezusa, iz njegovega evangelija, iz njegovega življenjskega zgleda, boste znali biti učitje in mame, sedaj najstnikom, potem odraslim otrokom, potem vašim otrokom, ki bodo sami starši in bodo skrbeli za vaše vnuke. Ob Jezusu boste znali biti starši, kakršne bodo potrebovali vaši otroci v tako različnih obdobjih življenja. Zato tudi vi segajte po njegovi besedi. Vas pa povabim, da sedaj mi vsi prosimo Marijo, naj stopi v središče našega občestva, kakor je bila v srcu občestva cerkve, ki je prosilo za prihod Svetega Duha, in so se zgodile binkošti. Naj bo tudi sedaj, naj skupaj z nami prosi za prihod Duha, prosimo za ta vihar, za binkoštni vihar. Naj razpiha pleve, naj razpiha plevel, naj razpiha meglo, naj razpiha temo. In prosimo za binkoštni ogen. Naj ogreje. Naj razžari. Naj razsvetli. Da bomo polni te jasnine,
in polni tega ognja. Sposobni skupaj z Jezusom Kristusom prinašati temu svetu veselo oznanilo. Amen.